V sredo. Pozdravljeni še enkrat iz dvorane Tivoli, kjer smo v sredinem večeru pospremili tekmo petega kroga odbojkarske lige prvakov med Trentinom in AC Havolejem. Slovenski prvaki so na koncu izgubili s 3-0 v nizih, Trentino je bil boljši z 32-30, 25-16 in 25-18. Pričakovano, vodilno moštvo italijanskega prvenstva je prikazalo precej kakovostnejšo odbojko, predvsem pa imelo za izjemo uvodnega niza stvari v svojih rokah. Kakovostna predstava AC Havolejev v prvem delu pa je tudi prinesla nekaj zadovoljstva med občinstvo, ki je pospremilo torej še zadnjo evropsko tekmo ACH v letošnji sezoni. V naslednji uri vam ponujamo nekaj pogleda v načrte slovenskih prvakov, pa tudi načrte slovenskega reprezentanta Jana Kozamernika. V prepletu naslednjih treh pogovorih se posvetimo torej slovenskim odbojkarskim reprezentantom in trenerju AC Havoleja. Najprej pa imata besedo Nina Smole in slovenski reprezentančni libero. Jani Kovačič, zadnja domača evropska tekma v sezoni je za vami. Po pričakovanjih ali kaj razočaranja v porazu s 3-0? Mislim, prvi set smo bili zelo blizu, da bi vzeli en set. Drugače se je pa videla velika razlika v kvaliteti odbojke. Mislim, da smo še daleč zadi za njimi, tako da nimo kaj delati čim bolj, da dosežemo tisto na zadnji tekmi, da probamo iztržiti čim več. Upamo celo zmago proti Turu, ampak vemo, da bo zelo težko. Dvakrat so premagali Rešovijo, 3-1, 3-0, tako da probali čim več iztržiti in potem fokus na državno prvenstvo in pokal. Dejali smo, da v tistem prvem nizu, oziroma po prvem nizu, smo si dejali med seboj, da Italijani kar nekako ležijo, oziroma Trentino kar nekako leži ACH-ju. Zakaj je ta italijanska igra mogoče tako drugačna od poljske, francoske? Pa je mogoče tista, ki bolj ustreza vam? Ja, mogoče, ker niso vajeni, da igramo tako hitro, pa ne na taki višini kot ostale ekipe v Italiji, in potem so udarci precej nižji v roke, v blok, kot so oni navajeni, mogoče zaradi tega jim ne paše tako naša igra. Vendar vseeno so nas premagali 3-0, tako da mogoče prvi set je edino, dokler se niso prevadili, potem pa so vzeli stvari v svoje roke in so pokazali, da so eni izmed najboljših v Italiji in tudi na svetu. Pet tekem je za vami, Lige prvakov. Če narediva nek prerez letošnje sezone, s čim ste zadovoljni, s čim niste? Pa jaz mislim, da tiste prve tri tekme smo igrali kar v redu, predvsem v Trentu, pa tukaj doma s Turom, mislim, da smo se zelo borili. Tudi Rešovijo smo bili blizu vsak set, tudi res tiste prve tri tekme lahko vzamemo dosti pozitivnega iz tistih treh tekem, ampak vemo, da pač ne smeš to vzeti, da bo šlo tudi tako naprej v nadaljne v sezoni, tako da moraš delati, moraš garati od prvega dneva do zadnjega, da ne padeš, da mogoče imamo maljši padec v formi, tako da je super, da smo čim prej pobrali. Lepo je videti veliko število navijačev na tribunah v dvorani Tivoli. Na kakšen način ste se želeli s soigralci posloviti od njih v letošnji sezoni? Ja, danes, mogoče prvi set, da smo se poslovili lahko tako, da rečemo, da so bili gledalci zadovoljni z borbo, s kvaliteto igre, potem pa je kar zelo padlo, tako da niso imeli prav kaj dosti videti. Mogoče samo od njihove ekipe, ki pa še držala nek svoj nivo. Nas že celo sezono mučijo teli paci in usponi. Danes se nismo pobrali po drugem setu, tako da to je to, kar smo pokazali gledalcem letos, vsaj v tej ligi prvaku, pred domačim občinstvom. Imamo še eno tekmo v gosteh s Turom in jaz upam, da bomo tam pač probali čim več iztržiti, potem pa, kako sem rekel, državno in pokal, tako da tam lahko nas še vidijo. Upam, da v boljši formi. Ja, ko že omenjava te vzpone in pace,
mogoče vam ne roko ne gre niti to, da potem v nekem ključnem delu ali pa ob zaključku evropske sezone za treninge ostanete brez nekaterih igralcev, mladih igralcev, seveda za njih je dobrodošlo, da se pridružijo mlajši oziroma mladinski reprezentanci. Za vas predvsem za treninge verjetno ne toliko, verjetno je precej težje odigrati kakovosten trening, če nimaš vseh svojih igralcev. Res je, letos smo imeli malo treningov, ko smo igrali 6-6, vedno je bil kdo poškodovan, vedno smo imeli težave s kakšno boleznijo. Ja, smo imeli malo nesreče s tem, zdaj so manjkali še trije, ki so igrali mevzo za mlade, tako da imamo že celotno sezono se lovimo, da bi probali sestaviti en dober trening in nimo kaj s tem, kar imamo, s tem se moramo zadovoljiti in pač probati čim več narediti. Jaz upam, da bomo zdaj bili končno v celotni postavi, da se sestavimo skupaj in da pa začnemo res dobro trenirati. Ob vstopu v drugi del sezone sta se vam v klubu pridružili dve okrepitvi. Če smo bolj vajeni Janija Kovačiča, da sameva na poziciji libera, zdaj imate pomoč. Kakšna dodano vrednost je Korejec Song zdaj za vas, mogoče kot razbremenitev, pa predvsem kot pomoč na treningih? Jaz mislim, da je on, ko bi rekel, velika pomoč, predvsem na treningih. V preteklosti smo bili vajeni, pač, da so centri igrali v poziciji 5, kjer igra libero v obrambi, ko smo imeli treninge in je sigurno Song, ki je dvignil kvaliteto v obrambi na sprejemu in da pač, kako se neko prej, da lahko normalno treniramo. Leto smo imeli nesrečo skozi nekimi poškodbami bolezni, ampak zdaj, da se nam pridruži do nov podajalč, tako da upam, da se čim prej sestavimo, da se vsi porihtamo, da bomo vsi zdravi in da začnemo končno normalno trenirati. Prihodni teden pa tudi je verjetno s čim boljšo predstavo za konec. Lovite verjetno tudi svoje prve točke v letošnji sezoni, kakšne so želje za tekmo s Turom? Mislim, tukaj v Ljubljani, ko smo igrali z njimi, smo videli, da se da igrati z njimi, da niso boljši kot Rešovja, moče zdaj Rešovja, malo slabši formi, pa je tudi oni probleme, tako da nimo kaj se vidlo je, da se dvakrat zmagali Tur, mogoče tudi Rešovi ne paša ta igra od Tura, mi pa smo bili res tukaj, ko smo igrali v Ljubljani, smo bili skoraj vsak set blizu in set zmagali, vse ostale tri, mislim, so bili na razliko, tako da vemo, da če izkoristimo tiste prilike, ki jih nismo tle v Ljubljani, jih lahko premagamo. V letošnji sezoni, evropski sezoni, si niste ravno odpočili od svojih reprezentančnih kolegov, od treh nasprotnikov v dveh klubih, kar dva so reprezentanta. Kako vam to ustreza navijačem? Zagotovo, ja. Vedno je lepo, če se v Ljubljano vrne še kakšen nekdanji igralec ACH-ja, pa zdajšnji reprezentant. Kako vi gledate na to? Vam je vseeno? Vam je všeč to, da se lahko še pomerite v klubskih dresih z njimi? Ja, mislim, da je res zelo lepo. Tudi Klemen in Jan, mislim, da sta privabila res veliko gledalcev letos, da so prišli gledati ne samo nas, ampak tudi njihove ekipe. Vemo, da so vrhunske in tudi z njihovo pomočjo sigurno smo malo bolj napolnili Tivoli, kot bi drugače. Upamo, da boste napolnili tudi Stožice. Ne dvomimo o to poleti, ko vas čaka še tretji je turnir Lige narodov v Ljubljani. Mi se ga seveda močno veselimo. Vi verjamem, da tudi to je še ena od teh priložnosti, ki jo čaka ta generacija odbojkarska. Nekaj, kar česar si močno želite, kar vam še ni uspelo. Je to tisti zadnji košček v mozaiku, ki ga čakate še? Ja, jaz mislim, da se vsi zelo veselimo tega tretjega turnirja v svetovni ligi, ki bo v Stožicah. Za nekatere bo to zadnja reprezentančna akcija doma, tako da kar nekaj mislim, da se jih bo po teh olimpijskih poslovilo in pač vsi se veselimo, da bomo napolnili Stožice, ker ne dvomim v to, da bomo in pač da se skupaj z navijači uvrstimo na olimpijske igre. Jani, vedno tako skrivnostno govorite o teh reprezentančnih potezah, pa ne vem, ali je to kakšen subtilen namig tudi za vas. Vedno se bojim potem vprašati, ali na kaj namigujete tudi na svojo pot v reprezentanci.
Ja, bomo videli po tej sezoni, nič ne bom rekel. Bomo postili pač odprte stvari. Ok, potem pa bom samo rekla, da kdorkoli se že bo poslovil, bi se verjetno najraje po Parizu, ne? Ja, se to se hodo reči, tako da se poslovil se bo, se bojo, se bomo kakorkoli že pred domačimi navijači in potem za ene bo pa zadnje potem pač upam na tist Pariz, ker vemo, da imamo veliko prednosti v točkah, moramo premagati tiste ekipe, ki so na papirju slabše in mislim, da potem ne bo nobenega problema priti na olimpijske igre. Poslavljate se pa od Lige prvakov v svojem klubskem dresu. Osredotočili se boste, kot ste dejali, zdaj na slovenski pokal, slovensko prvenstvo. Vam ustreza to, da ne igrate še srednje evropskega prvenstva? Imate verjetno potem več časa tudi zase, za svojo družino? Meni sigurno zelo ustreza, tudi nekaterim drugim. Mislim, da zelo ustreza to, da nimamo toliko tekem, ker vemo, da druge ekipe po Evropi res, mislim, da niso odigrali toliko tekem, ko smo mi večino prejšnjih let. Tudi jaz, ker sem videl statistiko, sem bil eden izmed najvišje postavljenih igralcev, ki so odigrali največ tekem v sezoni, tako da sigurno temu prispeva tudi, koliko tekem smo imeli tukaj v ACH-ju, pa potem reprezentančem, ampak mislim, da večinoma pač imeli smo 4 tekmovanja lani in predlani in res več kot 50 tekem igraš na tekmo in je pač kar naporno, tako da letos kar paša, da imamo fraj, da nimamo še tiste dodatne tekme, ki bi nam zapolnili mogoče kakšen teden in mislim, da nekaterim starim kar bolj paša, no, to, da smo brez tekem za v srednji evropski ligi. Starim igralcem, ste rekli, ok. Jani, ob tem veliko sreče v nadaljevanju sezone, hvala lepa za ta pogovor in vse dobro tudi v letošnjem letu. Hvala vam. Od Janija pa k Janu, po naslednji se nam v večeru pridruži še en slovenski reprezentant in eden ključnih igralcev italijanskega Trentina, Janko Zamernik.
v sredo. V odbojkarskem večeru na Valu 202 z nami Janko Zamernik. Jan, vedno smo veseli, ko smo v vaši družbi. Za uvod imate dokaj enostavno nalogo, da razložite, zakaj in kako je Trentino premagal ACH Voli. Ja, najprej lepo zdrav, dober večer vsem. Lepo smo odigrali danes. V prvem setu smo se malo mučili, res so tudi oni prikazali kar kakovostno igro in nas postavili pod velik pritisk, tako da sem vesel, da je bil z druge strani tudi odpor. Za nas so pomembne take tekme, da uspemo pripeljati tekmo do konca brez izgubljenih točk, danes še brez izgubljenega seta, kar je za končno razporeditev zelo pomembno za nas in sem vesel, da je šlo tako in da zapuščamo Ljubljano zmagovito. Kaj vas še čaka v nadaljevanju večera? Najprej me čakajo čevapčiči v garderobi, potem pa gremo malo z družino se podružiti, potem pa jutri nazaj v Trento. Razmer je v blokih 12-2, glede na to, da ste srednji bloker, v redu statistika za konec tekme tudi. Ja, jaz mislim, da to pokaže veliko kvaliteti, ki se igra tudi v Italiji, kjer se ne tolče preveč strmo v tla in se zaradi tega tudi ne dobiva toliko velik blokov. Danes smo tolkli zelo visoko po bloku, visoko po prstih in s tem tudi naredili razliko. Tako da jaz mislim, da lep pokazatelj, da je naša igra kar v dobrem stanju. Ja, no, ogromno mladih odbojkarjev ACH Voli. Ste morda v pogledu na koga od njih razmišljali tudi o svoji odbojkarski preteklosti tule? Ja, definitivno se spominjam, ko sem še jaz pobiral na Ligi prvakov žoge in dajel igralcem, ki so v tistem času igrali, in dajel žogo jih gledal kot bogove in danes sem jaz v podobni vlogi. Vem, da veliko ljudi me podpira, čutim to podporo, tako da sem zelo vesel in upam, da bo tudi iz njih nastal kakšen dober slovenski odbojkar, se ga ne bom obranil, no. Kaj pa ti, ki ne pobirajo žog, ki so že v ekipi, recimo Luka Marot, pa Kržič, Sešak? Ja, zelo perspektivni mladi igralci. Pred njimi še kar dolga pot. Jaz si želim, da bi čim prej uspel priti v reprezentanco, da se soočijo s tem nivojem odbojke, ki je potreben na mednarodnem nivoju in Jaz si želim, da s tem uspemo dvigant naš nivo, ga držati na visokem nivoju za prihodnost, ker vemo, da se počas igralci v reprezentanci starajo, se staramo, tudi jaz nisem več med najmlajšimi in definitivno je pomembno, da imamo podmladek in vsa čast ACH-ju in Kamniku, da vzdržujejo to slovensko šolo na visokem nivoju, da se igra Ligo prvakov in imajo nekak stik z mednarodno odbojko. Ker ste že sami omenili, da niste več med najmlajšimi, sicer to zveni še kar zabavno pri 28-ih, ampak v klubu pa dejansko niste med najmlajšimi. Ja, danes sem bil drugi najstarejši v ekipi, ni bilo našega druga korektorja, ampak načeloma sem tretji najstarejši in ja, zanimivo je biti v tej poziciji, ker se mi zdi, da doskrat čutiš neko željo potem, da bi pomagal mladim, da bi jim dal kakšen nasvet, kakšne stvari, ki si jih ti že dal skozi v preteklosti, da bi njim pomagalo zrast. Sploh mogoče mi imamo zelo mladega četrtega blokerja, mu pomagam, kukar se le da. Res je, da nimamo veliko časa za treninge, ampak je zanimiva vloga. No. Jo sprejemam z veseljem, vem, da čas ne moramo vplivati, tako da staram se, ampak jaz mislim, da še nisem v teh zelo starih letih, tako da imam še nekaj časa od dvojke. Kaj pa kapetan Podraščanin, je on tisti, ki ima največ besede, bi me zelo presenetili, zdaj, če bi rekli, da ja. Ne, definitivno je Potke eden izmed igralcev, ki je zelo spoštovan. Če pove karkoli, če pozdigne glas, ga vsi igralci poslušamo. Definitivno pa se ni tisti, ki se meče v ospredje. Drži svoj ugled na visokem nivoju, tako da jaz mislim, da je to je eden izmed zgledov v odbojki, no? Kako se trenira, kako se igra in mislim, da s temu največ pokaže mladim, kako je treba se obnašati in kakšen biti na igrišču. Kako ste odbojkarji Trentina sprejeti doma, v domačem kraju? Alessandro Micheletto je eden od italijanskih polbogov odbojkarskih, ne? Je težko, lepo biti odbojkar v tako odbojkarskem mestu?
Ja, definitivno je lepo. Trento je eden izmed mest, ki živi za odbojko. Nima velike ekipe v nogometu, tudi košarka ni na tako visokem nivoju, čeprav igrajo prvo ligo, ampak odbojka je res eden izmed športov, ki tam prevladuje in igra ga veliko mladih, podpirajo nas v velikem številu. Res pa je, da dokler tekme niso dokler se ne igrajo polfinala, dokler se ne igrajo pomembne tekme, ne pridejo vsi na tekme, to je mogoče malenko žalostno, ampak v takih mestih se pričakuje, da rezultati bojo in da se bo prišlo do tja, tako da vzemajo za samo umevno ta začetni del sezone. Bo pa konec januarja že prva res pomembna tekma v super italijanskem pokalu v Bologni. Kakšni so cilji tam? V bistvu to je zdaj prvi vrhunec sezone, tako rekoč, ne? Ja, res je. Za nami je bil že super pokal čisto na začetku sezone, ki ni šel čisto po našem planu. Imeli smo sicer kakovostno igro, ampak v tistem trenutku še ne dovolj kakovostno. Trenutno mislim, da smo v veliko boljšem stanju. Igra je bolj konstantna in se veselim, da prihaja prvi vrhunec sezone. Se veselim, da bomo nekako se potegovali za visoka mesta. Definitivno vemo, da v Trentu nekako si želijo samo zmage, tako da tudi mi gremo s tako idejo tja in moramo pa najprej zmagati polfinale, to je vedno tako, ne? Tako da najprej polfinale, potem pa naprej. Jan, še dve vprašanji. Prva seveda povezano z olimpijskimi igrami, 197 dni je še do Pariza. Kako pogosto razmišljate o olimpijskih igrah, kadar vas ne sprašujemo o Parizu? Veliko se pogovarjamo, tudi so igralci velikih igra v reprezentanci. Olimpijske igre so definitivno eno izmed tekmovanj, ki si ga vsak športnik želi enkrat občutiti. Mi smo dejansko v dobri poziciji, da se letos uvrstimo na olimpijske igre in jaz mislim, da ne bomo sprejeli nič drugega kot uvrstitev na olimpijske igre v maju, ko se zberemo kot nekaj pozitivnega. Ko so se pogovarjali enkrat na začetku vaše reprezentančne poti, ste dejali, da je ena od stvari, ki si jo najbolj želite, da bi dobro servirali, da vam vsi treneri pa tudi oče neprestano govorijo, da boste morali bolje servirati. Je zdaj to že to? Definitivno se v Trentu počutim bolj, imam bolj proste roke na servisu. Nismo tako obremenjeni s številom napak in mi to nekako daje veliko več svobode. Začel sem tudi več servirati hibridnega servisa, danes mogoče malo manj, zaradi nekako sem mogel malo prešparati svojo ramo, ampak V prihodnje definitivno bi si želel še več ga servirati, tako da ja, delam na temu, da bi bil še boljši, še bolj konstanten in mislim, da mi gre kar dobro. No. Kaj pa je z ramo? Ne, nič, malenkost utrujena, imamo res naporno sezono, tako da vsake tok pride kakšen problemček, ampak je vse pod kontrolo, že to, da sem danes igral, pove to. Ampak ja, treba se je spopasti s temi problemi, včasih so kolena, včasih je rama, ampak vedno je nekaj, no, redko kdaj se zgodi, da česa ne čutiš, tako da sem vesel, da je tako, kot je. Hvala lepa, Janko Zamernik. Lep večer še naprej, dober tek ob Čevapčičih in upam, da se kmalo spet slišimo. Hvala. V nadaljevanju odbojkarskega večera na Valu 202 pa še pogovor Boštjana Rebršaka z glavnim trenerjem Acaha Volja Radovanom Gačičem. Sun, the clouds obstructing my view. But then I start to feel there's something's up there. I'm not alone. This can't be real. Seems like I'm giving you. You.
v sredo. Zadnji del pogovorne oddaje v sredo začenjamo z trenerjem AC Habole Radovanom Gačićem. Današnja tekma proti Trentu je bila zadnja v letošnji evropski sezoni pred domačimi gledalci. Kaj ste po vašem mnenju ponudili, bomo rekli, ljubljanski odbojkarski publiki? Mislim, da enostavno v takih tekmah, kot je to, kjer je favorit nekako očiten, je treba iti v tekme tako, kot smo mi šli vse tri domače tekme. Mislim, da nikoli nismo bili popolnoma dotolčeni. V vsaki tekme je bil tako kot danes, naprimer drugi nismo se prehitro udali, premalo smo, bom rekel, nekje se znotraj ni zaborili, ampak prvi niz je bil super, lahko bi se na koncu tudi obrnil drugače. Mi smo imeli slabi 2-3 minute v sredini prvega niza, ko je Trento pobegnil za pet točk. V četrtem nizu enako, ampak proti takim ekipam, ki so v naši skupini enostavno za več kot kak niz zmagati ali pa zmagati točko ali pa tekmo, je treba enostavno 2 uri ali pa uro in pol resnično igrati dobro, brez nekih večjih oscilacij, ker kot ste lahko videli tudi, ko odigramo dobro, je enostavno na drugi strani, imajo odgovor na vse in kakršne koli nihanja v naši igri so seveda takoj kaznovana. Ta mirnost, ki jo imajo ta moštva, recimo tudi v zaključku vodnega niza, pa čeprav je bil tesen, ta mirnost je pravzaprav zastrošujoča, verjetno tudi za vas na drugi strani mreže. Ne? Ves čas čakajo, preudarno, sledijo, vejo, takšnih akcij so odigrali na tone, na tisoče, skratka. To je verjetno tudi težko prelisičiti oziroma narediti nekaj drugače, da bi tekmeca presenetil. Na tej ravni verjetno praktično nemogoče. Ne, mislim, da bi zdaj spravili na spravo. Oni tudi, na primer, če karikiram, če bo Trentino igral polfinale Lige prvaka ali pa finale, oni ne bojo igrali nič drugače. Gre za to, da enostavno dovolj verjamejo v svojo kvaliteto in vedo, da tudi če bi izgubili prvi niz, enostavno njih to ne strese. Jaz lahko rahlo to apliciram na nas in na Slovensko ligo, kjer se seveda mimo grede se te zgodi, da izgubiš niz, ampak, ali pa tudi tekmo, ampak to še ne pomeni, da je to kakakoli tragedija, vemo, česa smo sposobni in mislim, da čim več takih tekm bo tudi ti mlajši igralci imeli v sebi, to je tisto, kar te potem pripelje do tega, o čemer govorimo, da si pa tudi na tistem največjem nivoju ostaneš miren, tudi ko je 30-30 in potem iščeš tisto svojo priložnost. Letošnja ekipa AC Habole je zmes izkušenj, zmes mladosti, imamo tudi slovenske reprezentante, stalne, občasne, nekdanje in sedanje, pa še prihajajoče, tisti, ki so recimo zdaj igrali v mladinski reprezentanci. V tej zmesi ste ponudili priložnost na teh domačih tekmah praktično vsakemu, da je začutil. Šen na prvi tekmi, Marovt na drugi, tokrat Šket, tudi Sešek je dobil svoje priložnosti in minute. Iščete trenutke, da bi vsakemu dali nekaj znotraj te ekipe? Je to tudi nagrada za to, kar fantje morda vlagajo in tisto, kar ne vem, potem lahko potegnete od njih v domačem prvenstvu? No, lahko to gledamo tudi kot nagrado, ampak to je, meni je kristalno jasno, da bomo mi potrebovali v državnem prvenstvu in pa pokalo vse igralce. Videli ste, kako hitro se zgodijo poškodbe, in enostavno želim, da so vsi pripravljeni. Ne moremo se privoščiti, da bi na kateri od pomembnih prvenstvenih tekem prišli prvič v določeno situacijo ali pa da bi določen igralec prvič stopil na teren. Hkrati pa vem, kaj fanti pokažejo čez teden. Vedno nekako poskušam na tekmah uporabiti tiste, ki so v zadnjih dneh pokazali največ, ki so morda v dobri serverski formi ali pa v dobri sprejemalski formi in to je na koncu cilj, zato imamo 12 igralcev, ki poskušamo rotirati. Hkrati pa seveda težko tudi potem za nasprotnike, da se pripravijo na nas, ker mislim, da imamo dovolj širine v smislu, da lahko več igralcev nastopa v vsakem trenutku in to je vsekakor cilj. Ti mlajši, kakšen je potencial teh mlajših?
Govorimo mi o morebitnih potencialnih zvezdnikih, kot je Janko Zamernik, ki se recimo tudi kali v ACH-ju, pa potem odšel v tujino. Govorimo o fantih, ki imajo lahko limit na tej ravni, ali govorimo o igralcih, ki recimo bodo sledili še nekaterim drugim Slovencem, ki so odšli v tujino, pa morda takšnega pečata niso pustili. To je zelo tvegana napoved, ampak upal si bom reči, da ti fanti imajo prihodnost v tujini. Zdaj, dokod bodo uspeli v narekovajih povedano prilest, si ne bi upal reči. Nastavki so pri nekaterih zelo visoki, ampak za en res uspeh ali pa dolgotrajno uspešno igranje v tujini pa hkrati vsem še ogromno manjka. Jaz mislim, da bo veliko odvisno od tega, če bodo prav izbrali trenutek, kdaj je potrebno zapustiti, bom rekel to, naše gnezdo, ker kakršnikoli prehitri odhodi se bojo vrnili kot bumerang. Oni morajo biti pripravljeni tako tehnično, fizično in pa seveda tudi v glavi. Nastavki pa so, bom rekel, vsaj pri treh, če ne več. In ko govorimo o teh treh ali pa ko govorimo o teh mladih odbojkarjih, kaj jim ponuja ACH? Kaj jim lahko ponudi to okolje, kaj jim lahko ponudite vi? Mislim, da že praktično 20 let klub kaže in je evidentno ena stopnica, ki povezuje slovensko ligo z evropskim prostorom. Prvič, ne vem koliko nastopa v Ligi prvako že imamo, imamo tudi en evropski naslov v pokalu Top Teams, imamo pred dvema letoma polfinale Challenge pokala in brez tega mislim, da ne samo te generacije, ki zdaj prihaja, ampak tudi ten, ki zdaj že več kot desetletje uspešno nastopajo v tujini, to nekako bi ta njihov odhod bil bistveno težji, manj, bom rekel, nežen, ker ključno je bilo, da ti igralci, ki zdaj igrajo v največjih klubih, so z ACH-jem osvojili vse, kar se tu osvojiti dalo in šele potem so praktično odšli. Torej vsi, dobesedno vsi imajo državne naslove, imajo pokalne naslove, imajo pokale v Mevza, imajo sezono dve uspešnega igranja v Ligi prvako ali pa celo zmago v Top Teamsu in kot sem že na začetku rekel, ključno je to, da so izbrali pravi trenutek in to je tudi za te fante veljaki so še tukaj. Ja, in vedno teže bo izbirati pravi trenutek, ker je vedno več teh zastopnikov, ki iščejo tudi v Sloveniji in vedejo, da se da tu najti vrhunske igralce. Po drugi strani me pa zanima, je ta generacija, ta naslednja, ki bo pa recimo spravila ACH do te ravni, da bo pa cilj znova zmaga, dve, boj za izločilne boje Lige prvakov, tega pa ni bilo zdaj že več kot desetletje in to je seveda težko pričakovati z mladimi igralci, se da to sestaviti, ne v takšni morda obliki, kot je bilo takrat, ampak podobni? Mislim, igralsko se da sestaviti, ampak kot ste rekli, vedno več je motečih, v narekovajih seveda, motečih faktorjev, ki, na katere mi nijemo vpliva in ravno vpliv teh zunanih faktorjev na te mlajše igralce, da se nekoliko prehitro odločajo, to zadevo še seveda otežujejo. Mi bi v tem trenutku rabili z tem jedrom, ki ga imamo tu, vsaj še tri leta, oziroma v tretji sezoni, zdaj bi si upal reči, da bi lahko pričakovali kaj več, seveda ob tem, da bi k temu dodali še morda koga, ki je mlajši in ga zdaj sploh še ne vidimo na obzorju in pa tudi koga od izkušenejših, ki bi se morda v določenem trenutku bil pripravljen vrniti v Slovenijo. Ampak seveda vse to je hipotetično, težko rečem, ali je to izvedljivo ali ne, ker je pa seveda odvisno po drugi strani od fantov, ali bo enostavno znali potrpeti, ker to je za mladega igralca izjemno težko, kot je na eni strani pomaha, ne vem, Trentino,
ali pa Mačarata, pa se ti zavestno odločiš, da ne boš šel, ampak boš počakal. Težko je tem fantom dopovedati, da bo že prišel čas, ker pač vsi smo bili nekoč mladi in takrat pride do impulzivnih odločitev, ki pa niso nujno pravilne ali pa dobre. Če zaokruživa tale pogovor, AC Havole je ne še končal evropsko sezono, še eno tekmo vas čaka v Franciji, ampak končal je domači del, čaka pa vas še domače prvenstvo in pokal. Tu pa ni več, tu pa so rezultatski cilji, tu pa morajo biti rezultatski cilji, če želite ostati tudi v krogu teh najboljših evropskih moštev. Vidite situacijo, znašli ste se na začetku sezone v enem položaju, zdaj ste v malce drugačnem, tudi v primerjavi z domačo konkurenco, zadovoljni, v kakšni formi in v kakšni luči vstopate v ta drugi pomembnejši del domačega dela? Pravzaprav vse, kar smo do zdaj storili, rečemo tudi kakšen dober niz ali pa tudi kakšna dobra v ligi, tekma v ligi prvako, mi moramo zdaj to transferirati na igrišče v slovenske prvenstvo, to je kristalno jasno. Ravno zato pa se zopet vračava na tisto, kar so prej govorila širina in situacije, ki so jih ti igravci ne samo na treningih ali pa tudi na tekmah nešteto krat preigrali in prepričan sem, da se nam bo to ali pa da je precej velika možnost, da se nam bo to vrnilo. Jasno pa je, da kar se prvenstva in pokala tiče, imamo samo en cilj in to dve prvi mesti in ki nas tudi potem seveda vodita v nadaljevanje te neke zgodbe v prihodnjih sezonah. Radovan Gačić, leto 2024 se začenja. Kaj bo prineslo slovenski odbojki? Upam, da tisto na reprezentančnem področju, kar še tem fantom manjka, mislim, da je to edinstvena priložnost v tem trenutku. Vprašanje je, kaj bo čez 4 leta, konkurenca je v svetu je strašna, vsako leto je teže in dejansko smo in po kvaliteti in po znanju, ki ga ti fantje v reprezentanci imajo, absolutno sodimo med teh 12 ekip, tudi lestvica in pa to, kaj fantje čaka v maju, juniju Ligi nacij, mislim, da kaže na to, da bi ta olimpijski nastop moral biti. Malenkost mi je edino žal, da se je tekmovalni sistem na olimpijskih igrah spremenil, torej da ni več 2 skupine po 6, ampak so 3 skupine po 4, ampak nič ne deje, kvaliteta je dovolj in pričakujem četrtfinale in to je tista tekma, ki je praktično na olimpijskih igrah najtežja, ali greš domov ali pa greš med 4 ekipe, od katerih bodo 3 dobile kolajno. V domačem prostoru pa želim, da enostavno s klubom dosežemo to, kar smo se zadali, hkrati pa, da ti mlajši, ne samo ti 3, 4, ki so v našem klubu, ampak tudi kompletna U20 in U18 reprezentanca osvojita čim više mesta na evropskem prvenstvu, da morda v slovenskem prostoru plasiramo še dodatne mlajše igralce, ker mislim, da brez konstantnega priliva fantov, tako kot so ti naši 4, morda 5, enostavno odbojka na najvišjem nivoju v Sloveniji ne bo preživela. Se čutite kdaj odgovorni? Del tega, da je odgovornost recimo tudi morda reprezentančnega uspeha na koncu na delu v klubih. Jani, Daniel sta stalna člana reprezentance, še nekaj jih je bilo že na širšem spisku, nekaj jih je bilo poleg tudi kasneje priključenih. Skratka, je to tudi del odgovornosti in sestavljanja mozaika, ko govorimo o tako želenih, recimo olimpijskih igrah, se čutite, da ste del tega? Mislim, jasno je že pred sezono to, da pač nekako pade odločitev, da bomo resnično ne govorili, da gradimo ali pa da poskušamo dajati priložnost mladim, ampak da jim dejansko damo, je določeno tveganje za vsakega od nas, ampak bom rekel, da to je pač del te zgodbe in jasno je bilo, da to tako bo, vsak ima v tistem trenutku možnost reči, hvala lepa, to ni za mene in oditi, druga možnost je pa, da greš v dvorano in delaš, ker tu ne gre samo za tveganje, bom rekel, vsakega, ne vem, mene, ali pa gre tudi za tveganje vodstva kluba, na koncu kot so tudi financi in vsega ostalega, ampak to je tisto, kar počnemo in na to gledam absolutno kot izziv, ne kot tveganje,
Tako da mislim, da je to edina pot za slovenski šport na splošno, ker saj vidite, da je v kolektivnem športu konkurenca strahovita in imaš dve možnosti, ali počneš to, kaj, ne vem, v košarki počne ta Zvezda in Partizan, ali pa poskušaš napraviti to, kar počnemo mi. Radovan Gačič, hvala za tale klepet, seveda uspešno nadaljevanje sezone, pa da se bomo skupaj poleti lahko veselili kakšnega tudi reprezentančnega uspeha na najvišji ravni. Hvala lepa. Hvala tudi vam, poslušalke in poslušalci, da ste bili z nami v tem sredinem večeru iz dvorane Tivoli. Se od vas poslavljamo, Nina Smole, Anja Hlača Ferjančič in Boštjan Rebršak in vam še naprej želimo prijeten večer.